Letos decembra bo minilo 50 let, odkar so se astronauti nazadnje sprehajali po površju našega edinega naravnega satelita. 14. decembra leta 1972 se je posadka Apollo 17 pod vodstvom poveljnika Gina Cernana poslovila od Lune in to je bil konec najbolj velikopoteznega in najdražjega vesoljskega programa v zgodovini človeštva. Obisk meseca je mnogim ulil upanje na skorajšnjo kolonizacijo ne le Lune, temveč kar Osončja. Torej, izkazalo se je, da je bil program Apollo izjemno drag projekt, ki nam je prinesel premalo praktičnih koristi. Tako si podobnega podviga vse do danes ni privoščila nobena druga država. Leta 2017 pa je ameriška NASA naznanila začetek programa Artemis. Končno naj bi se človeštvo vrnilo na mesec, pri čemer pa naj bi tokrat to nebesno telo osvojili trajno. Pri vsem tem pa naj bi bil projekt Artemis le odskočna deska za veliko bolj ambiciozen projekt. Kakšni pa so pravzaprav cilji programa Artemis? Kako bo potekala njegova izvedba? Kdo vse sodeluje v tem projektu? In ali Artemis res pomeni začetek kolonizacije vesolja? Sončni blok. Artemis je vesoljski program poimenovan po grški boginji Lune ter sestri dvojčici boga Apolla. Pod vodstvom ZDA bo program izvajalo kar 22 držav. Glavna pri tem je ameriška vesoljska agencija NASA, vendar bodo za njegov uspeh zaslužne tudi Evropska vesoljska agencija, Kanadska vesoljska agencija ter Japonska agencija za raziskovanje vesolja. Kratkoročni cilj Artemisa je ponovno vzpostavitev človeške prisotnosti na mesecu. Dolgoročni cilj je veliko bolj ambiciozen, vzpostaviti trajno naselbino na površju našega naravnega satelita. Program Artemis je zastavljen kot niz misij, ki se bodo izvajale v vsaj enoletnih presledkih, njihova kompleksnost pa bo s časom naraščala. Za izstrelitev vsake od njih je NASA razvila zelo zmogljivo raketo za enkratno uporabo imenovano Space Launch System. Ta raketa bo vesolje vsakič ponesla plovilo Orion, ki lahko na krovu gosti kar 6 astronautov. Orion se stoji iz modula za posadko, v katerem lahko astronauti samostojno bivajo kar 3 tedne in ki je namenjen večkratni uporabi. Drugi pomemben del je evropski modul, ki bo Orion oskrboval z energijo, služil pa bo tudi kot njegov primarni pogonski sistem. Nekatere misije Artemis bodo proti Luni ponesle še dodatne module, ki bodo nato postali del vesoljske postaje imenovane Gateway Lunar Orbiting Platform. Ta bo krožila okoli našega naravnega satelita, v njej pa bodo občasno kratkotrajno bivali astronauti. Poleg tega je podjetje SpaceX razvilo pristajalni modul Starship HLS, s katerim bo mogoč prevoz tovora in astronautov od vesoljske postaje na mesec in nazaj. Astronauti bodo na Luni raziskovali njeno površje ter iskali vodo in druge dobrine, ki so potrebne za dolgoročno bivanje na tem nebesnem telesu. Prav tako nam bo program Artemis prinesel znanje o tem, kako živeti in delovati na površju nekega drugega telesa, kar bo kritično za časovno nekoliko bolj oddaljene misije na Mars. Trenutno je v okviru programa Artemis predvidenih 5 misij, imenovanih Artemis 1 do 5. Artemis 1, katere izstrelitev je načrtovana za oktober 2022, bo dejansko testni let rakete Space Launch System ter plovila Orion. Slednji se bo v vesolju ločil od rakete ter se utiril v nizko orbito okoli meseca. Pri tem se bo Luni približeno vsega 97 km. Orion bo ostal v orbiti okoli Lune 6 dni, nato pa se bo vrnil na Zemljo ter pristal v Tihem oceanu. Na krovu modula ne bo človeške posadke. Namesto tega bodo na astronautskih sedežih sedeli lutka imenovala Campos in dva torza, Helga in Zohar. Ti trije objekti bodo imeli nameščeno posebno opremo, ki bo merila sevanje v vesolju, kar bo pomagalo oceniti nevarnost, ki jo ta pojav predstavlja za bodoče astronaute. Hkrati z Orionom se bo od rakete ločilo 10 do 13 satelitov CubeSat. To so majhni, vendar zmogljivi sateliti, sestavljeni iz enot v obliki kock, katerih dolžina robov znaša 10 cm. Nekateri od teh satelitov se bodo vtirili v orbito okoli Lune, proučevali njeno površje ter iskali nahajališče vodnega ledu, medtem ko bodo drugi proučevali asteroide ter vpliv kozmičnega sevanja na žive organizme.
Izstrelitev misije Artemis 2 je načrtovana za marec 2024. Ta misija bo v vesolje ponesla 4 astronaute. Po 42-urnem kroženju okoli Zemlje jo bo modul Orion ponesel na pot okoli meseca, pri čem se mu bodo približali na najmanjšo razdaljo 7400 km. Približno 19 dni pozneje se bodo astronauti vrnili na Zemljo. Cilj misije Artemis 2 je testirati sisteme, ki astronautom omogočajo varno bivanje v vesolju. Artemis 3 je predvidena za leto 2025. Na krovu bodo spet potovali 4 astronauti. Dva izmed njih, med njimi prva ženska, bosta pristala v bližini južnega pola Lune, kjer bosta ostala 6,5 dneva. Južni tečaj našega satelita je bil izbran, saj je tam leta 2008 NASA-in inštrument Moon Mineralogy Mapper na krovu indijske rakete Chandrayaan 1 zaznal prisotnost vodnega ledu. Ta naj bi se nahajal v kraterjih, katerih notranjosti nikoli ne obsije Sonce, zaradi česar je tamkajšnja temperatura vedno nižja od minus 156 stopinj Celzija. Če se izkaže, da je v teh kraterjih led dejansko prisoten, bi to močno olajšalo obstoj bodočih naselbin na tem naravnem satelitu. Med bivanjem na Mesecu bosta astronauta opravila največ 4 ekskurzije do stalno osenčenih območij, ki so od načrtovanega kraja pristanka oddaljena med 5 in 15 km. To ima bo omogočilo lunarno vozilo na električni pogon, ki bo na Luni odloženo že pred prihodom astronautov. Za leto 2027 je načrtovana izstrelitev misije Artemis 4. To bo spet misija s 4 astronauti, njen primarni cilj pa bo montaža vesoljske postaje Lunar Gateway. Misija bo proti Mesecu ponesla naselitveni modul IHAB. Ta se bo združil z drugimi elementi lunarne vesoljske postaje, kar bo astronautom omogočilo bivanje na njem. Artemis 5 bo na južni pol Lune ponesel 4 astronaute, 2 dodatna elementa vesoljske postaje, komunikacijski modul imenovan Esprit ter vodsko roko in lunarno terensko vozilo. Program Artemis pa je mnogo več kot nudi površen pregled misij. Verjetno najambicioznejši, nekoliko prikriti cilj tega programa je, da se Mesec uporabi kot odskočno desko za misijo na Mars. NASA namerava na reči planet poslati astronaute najpozneje leta 2030. V sklopu programa Artemis bomo pridobili pomembna znanja in orodja za bolj učinkovito navigacijo po Osončju. O pomembnosti programa Artemis za bodoče potovanje na Mars je leta 2020 spregovoril Steven Swanson, NASA-in astronaut, ki je na mednarodni vesoljski postaji v sklopu 3 misij skupaj preživel 195 dni. Pravi cilj je Mars. Luno bomo uporabili kot testno misijo, ker je pot na Mars izjemno zapleten podvig, saj bo potovanje tja in nazaj trajalo skoraj 3 leta. Take misije ne moreš predčasno prekiniti ter se vrniti domov. Luno lahko uporabimo tudi kot mestno postajo še za druge namene. Naprimer, da se naučimo, kako uporabiti materiale, ki se nahajajo na njenem površju in iz njih, med drugim, proizvesti gorivo. Sončni blok.